Pavca Štenkale pa je pred našim mikrofonom Domen Prevc. Domen, razmere v tem kvalifikacijskem poletu vam niso bile najbolj naklonjene. Je bila to edina težava, da ste trepetali za uvrstitev na tekmo? Ne, še zdaleč ne, ampak te napake bomo do jutra odpravili, še razmere se poštimajo, bomo pa hitro šli zran, kot smo drugi trenerji. Za kakšne napake gre? Ja, v počepu je preveč aktivna roka, noga se pele, pa ni hitro se zraka. Hvala in srečno jutri. Hvala. Poljak je poletel 226 metrov in pol, ocene med 18,5 in 19, zanesljivo seveda tudi poljski letalec na jutrišnji tekmi. Rabeš prevod, kar je povedal Domen.